Jep, tako je. Naslov videa ni clickbait, imam jadrnico. Zakaj jadrnico v navednicah? Ker tehnično gledano je res plovilo na jadro, ampak je nekam domače izdelave. Ma no, zakaj bi vam razlagal, če vam lahko pokažem? A ja, pa se opravičujem za kvaliteto zvoka, sem imel kamerco v tej vodotporni škatlici, za vsak slučaj po čisto nepotrebnem. To je zdaj pol sestavljen izdelek. Prije gor še jambor in to, ampak to sedih malo, ker sem pozabil špago. Tako zgleda sestavljena verzija na koncu. Ko se lepo sveti ponosno v soncu, kljub rahlim poškodbam, ampak nima veze. Tega treba še malo pihniti. Ampak dobro, razen tega, štima. Če koga zanima tehnična plat, na kratko povedano sem kupil dva napihljiva kajaka in jih zvezal skupaj v katamaran. Oziroma kajak maran. S sestavljivim inox ogrodjem, ki sem ga načrtoval in se švasal sam. In verjeli ali ne, stvar deluje. In tako se pluje s kajak maranom po modrem morju. Kaj ne rečem, po srcu sem poprščak. Mislim, da delamo kar 140 vozlov. Ne vem, koliko ste v mirinem otri, nemam pojma. Verjetno ne sem kjer, verjetno dva. In ne samo, da deluje, ampak s pravim vetrom že skoraj malo piči. Opa, vetr malo začel bolj prijemat. Aha. Daj to bo. Opak. Ok. Ok, zdaj pa gre. Zadelaj, kaj je smeran, zadelaj. Ja, prišli smo na ugodni veter, kot temu rečemo pomorščaki. Ja, tako je. Jaz sam sem naredil jadrnico, ki je carska, zabavna, predvsem pa popolnoma in 100% varna. Zglavo pa zglavo. Napačen klip. Kajak maran je čisto in popolnoma varen, okej? Okay? Gremo rajši še naprej gledati posnetke, na katerih se nič slabega ne zgodi. Še malo prej, še malo prej. Gledaj to. Ovo je bo kakoj pomočnik pri jadrnju pozabi na jadro, ker snema on ali ona, ne izdajamo podrobnosti v tem videu. Ja, prvo poče, zdaj še jadrnica, kaj ne rečem. Vem, zakaj je toliko interesa za njih čas od žens do meni, ne razumem, kaj je fora. Noče mišica, kaj? Ja, jadro je malo provizorično drugače, to bom zmenil z novim jadrom, enkrat ko bo več nared YouTube-a. Vsati člani, da vam kjer zniham jadrnico. Drugače jadrnice res skr stanejo, tako da, če bi me radi podprli in hkrati seveda prišli do vsebin samo za člane, se pridružite mojemu kanalu. Ker res rabim vašo pomoč, da lahko uživam in potem posnamem to uživanje in ga objavim, da lahko še vi uživate, ko gledate, ko uživam. Dejmo folk, ta cikel uživanja se ne vrti kar samo od sebe. Ne vem, kaj ni to malo dolgo, če samo slediš gor nekaj upravlja z unik krmilo, imaš hude bejbike, kdo rabi to? Kaj ni slabi mi, morje, veter, in seveda moji subscriberi, naročite se na moj kanal, če se nam vseeno lahko pokače se. Obnašite, naročite se na moj kanal, preden umrem v morju. Če je to moj zadnji video, upam, da ste smeli fajn, na kanalu Marko Željan. Tak, okej. Okay. To je šele umetnost z eno roko, kle držim, da snemam še. Ni lahko biti to brano. Ja, tebe lahko vidi, kada jaz snemam. Oh, shit, okej. Okay. Gledajte to. Autopilot. Ko je to jadralstvo, to je zahteven šport. To se ne moreš samo ulešiti na mrežu in uživati, to moreš delati. Ali pa ti mora ženska delati. Ali ti mora ženska delati. Ženski dela. Am I right, guys? Am I right? Ej! V glavnem, ena majhna težava je vseeno bila, ko smo bili zunaj na morju, ker zgleda kajak maran malce pušča. Drugače, rahu defekt je, da nam se en del kajak marana praznija, pa to nič drugačega, brez krbi. Nekako bomo prišli nazaj, ali nad vodo, ali pod njo, nekako bo. Že je bil ritko. Zdaj, vidim se čisto moker spodaj. Če bom lajši in ta štost ni razumel, pejte na internet, pa napište seks. Kako je upognen tam. Ok, jaz bom malo to probal zdaj na pumpače. Upravila, kaj je ta spota? To si dele, tudi na KT1 ali kaj je ura barka. To dele, vedno. Enega imajo, ki je pumpa, konstantno zraven. Brez bi, vse normalno, vse zaželeno. A, ne bom boga. To je samo se zabavo, ne rabim zares pumpat kaj, ker ne pušča, ne, kaj? Vas je skrbeno za brezvezi ljudje. O, moj bog. Ha, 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 ja, malo vode je notri, dobro.
Komu se ni zgodilo imeti vodo v kajaku, o moj bog. Zato prežno, smo v brežu drugače, lahko smo brežemo poleti. Eni imate preveč kil. Alo. No, zelo bo ta plat začne. Najboljše je, kako sem že na začetku opazil, da pušča, ampak sem bil čisto flegma. Tega treba še malo napihnit, ampak dobro, razen tega. Štima. In pol sem iz začetne samozavesti prišel na to. To je normalen del utrževanja, jadrnice, drugače, te je nič nevarnega. Kaj si mi, te boš brez zapitla. Nalitek za trgovino moram dati nov kajak, mleko. Ampak na srečo je bilo to, da sem spraznil vodo in kajak malo napumpal dovolj, da smo lahko še malo jadrili okolje in se na koncu vrnili v pristan. Evo, še zaključim del kajak maranjenja, ali kajak mariniranja, mislim da. Kajak mariniranje je. Je to, koliko vodi sedim, je čisto primeren izraz po eni strani. Ej, zabavno je bilo. Če hočete, grem še kdaj. Ne vem, kaj ne bi jo. Subscribe se. Ne spodali subscribe. In to je to. Če bišli vi kdaj, kakšen krok s kajak maranom, si ga naredite. Ni da jih je več, je samo en. Seveda pa ni šlo brez malo adrenalina na koncu. Za naš boj je po vodi. Direkt boja. Ne, vidim. Ajno, smak je boja. Boja? Gotovo si? Na skok na boju, 2.21. A jo bojo, a jo ne bojo. A veste, ker je boja. Ja ne, dej ko še si. Ne? Ne. Kaj ne rečem, nekdo je le morski maček. Star morski maček. Sem star. Ej! Prokleta snemavk! Rekl sem dobri luči, ne prikaži! Ali mu uspelo ali ne? Ljudje gledajo nestrpno iz obalja, kaj se bo zgodilo. A so sam zabila? Ali mu bo uspelo parkirati kajak maran, ali bo prišel do nesreče. Zgleda, kaj se zgodilo. Takšen bo razplet te adrenalinske zgodbe. Okej. Okay. Smo pripravljeni? Ja. Priješ, kjer izdvaj? Okej. Alright! Dobro. Ok, pa z glavo, pa z glavo! Uhuhu! Vse? Zdaj rekel? Ok, zdaj v glavnem, na koncu smo ga zvlekli ven in se je vse srečno končalo. Bi se pa za ta video rad zahvalil Kajak Kanu klubu Žusterna, da so nam pustili uporabiti njihovo infrastrukturo. Torej, še enkrat hvala KKK Žusterna. Niso povezani z drugimi organizacijami, ki uporabljajo isto kratico, da bi jaz vedel. Pa hvala tudi Folku, ki je bil tam okoli in so nam posodili jeklenko za napumpat kajak in pa tistim, ki so nam posodili špago, ker se jim prinesel premalo. Dvakrat. In seveda hvala moji čudoviti in bistveno preveč zaupljivi asistentki, ki je vse skupaj posnela. In to je to. Upam, da ste se imeli fajn in pa seveda... Lajkajte, šerite, subscribejte! Ajde, čau!